Leto 2021 je bilo precej predvidljivo, z izredno dobro hidrologijo v prvi polovici in slabšo v drugi polovici leta. Kljub omejitvam, ki jih je prinesel COVID, so zagotovili zanesljivo oskrbo z električno energijo. Izvedli so remont nuklearne elektrarne in tudi vrsto investicij, ki so povezane z jedrsko varnostjo. V izvajanju je še investicija v suho skladiščenje goriva, dela so v teku, tako da streha se postavlja in bo znotraj rokov tudi ta investicija izvedena. Lani so postavili 7. blok termoelektrarne Brestanice in pridobili energetsko dovoljenje za projekt 2. bloka jedrske elektrarne. Ob tem je Novšak izpostavil še zaostrene tržne razmere, ki se bodo nadaljevale tudi letos. Mi kot energetiki na kratek rok mogoče vidimo v tem pozitivno, vendar je to nezdržno. Te cene, ki so danes tule narisane gor, preko 200-300 evrov megavatno uro, so nevzdržne za porabnike, za stabilnost gospodarstva, za konkurenčnost, pa tudi za gospodinstva in socialno, da ima reči enakost. Novšak predvideva, da se bodo cene kmalo umirile, dodaja, da tako po ceni elektrike, kot smo jo imeli v preteklosti, prav gotovo ne bo več. Zakaj je za nas problem visoka cena? Izpad nuklearke, slabša hidrologija pomeni nakup nadomestne energije po izredno visokih cenah. Vsak dan lahko pomeni 4-5 milijonov evrov. In zato, ker Slovenija uvaža, in mi računamo, da v lanskem letu nekje 15-20% električne energije bo vozila, to pomeni, da seveda moramo po takih visokih cenah kupovati to energijo. Tako so predstavniki Gen energije poleg lanskoletnih rezultatov na novinarski konferenci predstavili vizijo 3+1, ki naj bi bila po njihovih besedah ključ do razogličenja slovenske energetike. Vizija 3+1 skupine Gen je dejansko steber elektroenergetskega prehoda Slovenije, odgovor na njo in tudi odgovor na doseganje podnebne neutralnosti tako doma kot tudi zunaj naših mej. Vizija predvideva tudi gradnjo 2. bloka jedrske elektrarne. In ta bi dala približno 9 teravatnih ur električne energije v vseh vremenskih pogojih, vseh letnih časih na razpolago za porabo v Sloveniji. Se pravi, smo nekje na začetku, zaključili smo prvo fazo strateškega razmisleka o projektu, v nadaljevanju pa bodo sledili proces umeščanja v prostor, proces pridobivanja strateških sovlagateljev, proces tudi gradbenega dovoljenja, in pa tudi samega izbora tehnologije. Strani države pričakujejo, da do leta 2027 sprejme investicijsko odločitev, do leta 2033 pa tudi samo izvedbo projekta JEK2, saj je do tega leta po sedanjih načrtih predviden izstop iz premoga.